V Sloveniji živi 20 vrst dvoživk, ki so vse zavarovane vrste z uredbo o zavarovanih prostoživečih živalskih vrstah. 13 vrst med njimi varuje tudi direktiva o habitatih, ki jih uvršča med strogo zavarovane živalske vrste, za katere moramo ohranjati ugodno stanje populacije na celotnem območju države. Za 6 vrst med njimi pa smo razglasili tudi območja Natura 2000. Od teh 6 je seveda najbolj posebna naša edina evropska jamska dvoživka, to je človeška ribica oziroma proteus, ki je vezana predvsem na podzemne habitate, tako da je za upravljanje z gozdovi v območjih Natura 2000 so predvideni ukrepi za ohranjanje predvsem ohranjanje vrst preostalih 5 vrst, in sicer tu gre za velikega pupka in hribskega urha, ki sta splošno razširjeni vrsti po celi Sloveniji. Medtem pa, ko za panonskega pupka in nižinskega urha imamo sta to vrsti, ki živita predvsem v vzhodnem delu Slovenije, medtem ko laška žaba je omejena na zahodni del Slovenije. Dvoživke so vretenčarji, ki so tudi njihovo ime dvoživke, pomeni, da so v svojem življenjskem ciklu vezani tako na vodne kot na kopenske habitate, in razmnožujejo se predvsem v vodnih habitatih, poletna prebivališča in prezimovališča pa so predvsem na kopnem, v gozdovih, močvirnih travnikih in ostalih podobnih okoljih v Sloveniji. Različne vrste dvoživk imajo različne ekološke zahteve, tudi kar se tiče tipa vodnih habitatov, ki jih potrebuje za svoje življenje, pa tudi tipa kopenskih habitatov. Pri vodnih habitatih, za nekatere vrste, kot je na primer veliki pupek, nižinski urh, panonski pupek, je zelo pomembno, da imajo na razpolago velika, večja vodna telesa, bogata z vodnim rastlinjem, na katere lahko odlagajo jajca ali pa mleste. Predvsem pa tudi, da je primerna okolica, da je dovolj osončena voda in hkrati, da je se voda zadržuje tako dovolj dolgo, da lahko poteče preobrazba ličink v odrasle živali. Poleg vodnih habitatov so zelo pomembni tudi kopenski habitati okrog samega mrestišča, pa tudi v prezimovališčih in poletnih bivališčih. Namreč dvoživke so predatorji, kar pomeni, da morajo na tleh ali pa v vodi najdeti dovolj hrane, različnih nevretenčarjev ali pa vse žuželk, vse, kar je dovolj majhno, da lahko pojejo, so zelo oportunisti pri svojem prehranjevanju. Medtem ko je pa za prezimovališča zelo pomembno, da imajo neke strukture v habitatu, kamor se lahko skrijejo ali pa zakopljejo dovolj globoko, da preživijo v relativno ugodnem temperaturnem okolju hladne zimske razmere. Veliki pupek je vrsta, ki je splošno razširjena po celi Sloveniji, vendar je lokalno redka. To pomeni, da imamo, da najdemo populacije na določenih območjih, kjer je odvisno od kvalitete vodnih in kopenskih habitatov, tudi kako ohranjene so tam populacije. Ravno za velikega pupka je zelo pomembno, da ima na razpolago večje vodne habitate z bogatim rastlinjem, na katere odlaga jajca, kajti vsi pupki v svojem potrebujejo, odlagajo na vodne rastline vsako jajčice po samič, in potem se iz teh jajčic razvijajo ličinke, ki so podobne staršem, se pravi, niso v obliki paglavca, ampak imajo že vse 4 noge in rep.
od odraslih jih najbolj opazno loči to, da vidimo še škrge, razvite škrge pri njih. In potem, ko se skozi preobrazbo razvoj vseh organov poteče na tak način, da se tudi škrge počasi absorbirajo in pljuča razvijajo in prevzamejo dihanje na kopnem in takrat se potem pupek odpravi tudi v poletnem času prvič na kopno. Hribski urh je predvsem vrsta vezana na gozd, kjer potrebuje za svoje življenje mokrotne predele, mokrišča, zadržuje se tudi neposredno ob vodotokih, v manjših potokih in v vseh tistih majhnih močvirjih okrog relativno naravnega gozdnega potoka. S tem, ko je človek tudi uporabnik gozdov, so nastali tudi sekundarni habitati za hribskega urha, saj veliko krat najdemo v lužah na kolesnicah, v gozdovih, tudi urhe, v katerih odlagajo mreste in se razvijajo potem in potem poteka v teh lužah preobrazba. Je pa to vrsta pionirska, ki potrebuje za mrestišče začasne vodne habitate, v katerih ne potrebuje dosti rastlinja. Zato je tudi njena strategija razmnoževanja ta, da pravzaprav odlaga mrest večkrat v sezoni, tako lahko mreste urhov najdemo čez daljše obdobje, tako od konca aprila, pa tudi v avgustu še vedno lahko najdemo mreste po vsakem večjem deževnem obdobju v gozdu. Nižinski urh je vrsta poplavnih gozdov, zato je za to vrsto zelo pomembno, da ohranjamo tudi vodni režim večjih poplavnih rek, kjer imamo dinamičen sistem z mrtvicami in rokavi rek, kjer se potem lahko razmnožujejo ali v večjih poplavljenih depresijah, kot so kakšni zaliti travniki v spomladanskem obdobju, ali pa v mrtvicah rek. Zanimivo je tudi to, da obe vrsti, hribski in nižinski urh, tvorita v Sloveniji hibridno cono. To pomeni, da sta se vrsti sposobni križati in so pride do uspešni do potomcev, ki so sposobni tudi razmnoževanja. Zato je do tega pojava najbolj opazna tudi pri nas na reki Muri, kjer lahko tudi opazujemo prav gradient, kako se z spreminjanjem habitatov iz večjih poplavnih območij, z večjimi mrtvicami, kjer prevladuje nižinski urh, počasi selimo po reki Muri navzgor in tako kot reka spreminja svoj ekološki značaj v bolj iz nižinskega v bolj alpsko reko, tako se tudi potem začne v gozdovih okrog reke Mure prevladovati populacije hribskega urha. Podobna zgodba kot med nižinskim in hribskim urhom je v Sloveniji velja tudi za panonskega in velikega pupka, kajti panonski pupek je omejen na vzhod naše države in pravzaprav poznamo populacije, dosedaj poznane populacije so ob reki Muri, predvsem v njenem nižinskem delu proti Hrvaški. In to je tudi vrsta, ki v primerjavi z velikim pupkom potrebuje večje vode, tudi večje poplavne površine. Tudi v vodi se zadržuje dalj časa, odrasli oseb, ki se v vodi zadržuje dlje. Na zahodu Slovenije pa živi laška žaba, ki je drugače to endemit Padske nižine in v Sloveniji dosega svoj vzhodni rob območja razširjenosti in je predvsem gozdna vrsta, ki se pa razmnožuje predvsem v potokih in v bolj tekočih vodah.
tako, da je za laško žabo zelo pomembno, da se naprimer ohranjajo spet mrtvice večjih rek na zahodu države, kot sta recimo Vipava, Branica, Dragonja. V gozdovih pa se, da se ohrani naravni tok gozdnih potokov. V gozdu in v poplavnih gozdovih osrednje in vzhodne Slovenije pa najdemo tudi plavčka, to je rjava žaba, za katere, ki je značilno, da se samci v času razmnoževanja obarvajo živo modro. In tudi ta vrsta ima posebne ekološke zahteve, kajti mreste odlaga predvsem v poplavljene površine, naprimer v Jelševjih, kjer so močvirne in poplavna območja, ki so zelo osončena in hkrati tudi zelo so bolj občasne narave. Tako da se velikokrat zgodi, da mrestišča plavčka presahnejo v najbolj sušnem obdobju poletja. Zelena rega je vrsta, ki je splošno razširjena po Sloveniji. Najdemo v vseh manjših in večjih stoječih vodah. Predvsem pa je zanjo zelo pomembno, da v mrestiščih ni rib. Je pa to vrsta, ki jo tudi ljudje najlažje prepoznajo. Je najbolj glasna, najbolj naša glasna žaba in se lahko zgodi, da naprimer zborček petih samcev se sliši kar nekaj kilometrov naokrog. Za zeleno rego je zelo pomembno, tudi so pomembne manjša vodna telesa, tako da recimo na kraških območjih so to kali, mlake, različne občasne vode. Tudi ko se v gozdu lotimo vzpostavitve vodnih virov, večjih ali manjših, je zelo pomembno tudi, na kakšen način to izvedemo. Predvsem pri vzpostavljanju večjih vodnih virov, ki so primeren ukrep predvsem za, naprimer, za velikega pupka in vrste, ki potrebujejo bolj stalen vodostaj, je zelo pomembno, da se načrtuje taka obnova, da se ohrani neprepustno dno ali pa predvsem na kraških območjih, na Krasu ali pa na Dinarskem Krasu, kjer imamo zelo prepustna tla, da se vzpostavi z določenimi ukrepi neprepustna plast. To lahko izvedemo ali na tak način, da dodamo na dno glino in je potem bager lahko stisne v tako neprepustno plast, ali pa si lahko pomagamo tudi z določenimi folijami, ali pa poznamo na Krasu pa tudi, da so z kamnitimi zložbami tudi take bolj kamnite kale ustvarjali. Vedno moramo imeti v mislih, za katero vrsto izvajamo ukrep in temu prilagoditi tudi končno tehnično rešitev. Pri vzpostavljanju majhnih virov je stvar po eni strani lažja, vendar tudi tukaj so določene zahteve potem, da se vzpostavi neprepustno dno, ki zadržuje vodo čim dlje. In predvsem je pomembno ohranjanje dovolj goste mreže vodnih habitatov, kar je še posebej pomembno na kraškem območju, kjer nimamo površinskih vodotokov, kjer voda takoj se ne zadržuje na površju in so to ti vodni viri v praktično edini vir vode, ne samo za dvoživke, ampak nasploh za ves živalski in rastlinski svet. Pri načrtovanju ukrepov za dvoživke je smiselno tudi, da se sam proces vključi strokovnjak za dvoživke, ki lahko tudi svetuje, kje bi bila najbolj ustrezna lokacija za postavitev ali pa obnovo vodnih virov. Hkrati tudi
priporoča, kakšne predstavi, kakšne so ekološke zahteve ciljne vrste in potem na podlagi tega sodelovanja je potem tudi ukrep optimalno izveden.